prihodnim tednom se v šolske klopi ponovno vračajo osnovnošolci in to v normalno velike razrede. Ugotovljeno je namreč bilo, da se otroci med odmori itak več ne družijo, temveč strmijo vsak svoj telefon. V nasprotju z njimi pa se v šolske klopi ne bodo več vrnili srednješolci, saj je bilo ugotovljeno, da junija šole noben več ne jemlje resno. Dodaten jeziček na tehnici proti vrnitvi dijakov pa je bil naslednji podatek. Vrnitev vseh dijakov pa bi pomenilo tudi sprostitev prevozov in bivanja v dijaških domovih, saj je zdaj lahko v sobi samo en dijak. Če bi se dijaki vrnili, bi glede na trenutne smernice NIJZ-ja v dijaškem domu moral vsak imeti svojo sobo. Ne vem za vas, ampak ko sem bil jaz v srednji šoli, je bilo imeti lastno dijaško sobo enako, kot če bi danes imel zasebno letalo. To je statusni simbol in garancija, da boš seksal. Vlada dijakom torej ponovnega prihoda v šolske klopi ni preprečila, ker bi jo skrbel nov val okužb s koronavirusom, ampak ker jih je skrbelo, da bomo jeseni priča valu dijaških nosečnosti. Edina sprememba, ki jo bodo junija deležne srednje šole, bo pri izvajanju mature. Spremembe se obetajo tudi na ustnih izpitih, ki sledijo pisnim. Bo na ustnih izpitih možnost, da po izžrebanem vprašanju tako maturant kot njegov izpraševalec, učitelj, dogovorno ima učitelj pravico spremeniti posamezno vprašanje iz tega izpitnega listka. Učitelj bo lahko torej vprašanje izbiral glede na to, koliko mu je posamezen dijak pri srcu. Če njegov najljubši učenec potegne vprašanje, kakšen je drugi Newtonov zakon, ga lahko namesto tega vpraša, kakšna je barva moje srajce. Če pa isto vprašanje o Newtonovem zakonu potegne dijak, ki ga učitelj ne mara, pa mu lahko preprosto pove, naj našteje število pi na 620 decimalk natančno. Pošteno. Hej, to je naš YouTube kanal, klikni na ta gumb in se naroči, da boš na tekočem. Polagaj pa nas tudi na Facebooku in na Twitterju, pa na ulici, pa na kakšnem javnem WC-ju.